Pri meni je šlo za poškodbo leve roke tetive dvigovalke. Fizioterapeut mi je svetoval uporabo kolagena, zato sem se odločil za Medexov kolagen Flex Curcumin. Težave so izginile po nekaj mesecih, ne da bi jaz to opazil, kajti na naslednjih tekmah v Italiji sem poskusil dvigniti listek ponovno na avtocestah in to sem naredil brez večjih težav. Po tej pozitivni izkušnji sem začel preventivno redno jemati Medexov kolagen Flex Curcumin in enostavno težave pri smučarskem teku in pri uporabi leve roke so izginile. Hranite svobodo gibanja z linijo izdelkov Collagen Flex iz Medexa.